Mura se bo jutri v Fazaneriji pomerila zadnje uvrščeno ekipo Krškega. Črno-beli na tokratnega nasprotnika nimajo najlepših spominov, saj so v letošnji sezoni izgubili obe medsebojni srečanji. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo vse iz mestnega sveta. Govora pa bo tudi o novi sezoni oddaje Dora Nedeljski pogovori in prostih delovnih mestih. Glejte nas vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite v naši družbi.